Eto Tina je ena večjih institucionalnih predstavitev na Nizozemskem živeče hrvaške umetnice Nore Turato in sicer ene najbolj uspešnih vizualnih umetnic svoje generacije. Nora je po izobrazbi grafična oblikovalka, ki je v svet sodobne vizualne umetnosti vstopila posredno prek določenih svojih eksperimentov, najprej na področju videa, ki so se potem materializirali v performansu, na kar je iz performansa pač ponovno vstopila v svet vizualnega in sicer prav prek tistega njenega osnovnega področja grafične podobe. Razstava Eto Tina predstavlja skoraj v celoti popolnoma nov del opusa Nore Turato. Začela se je 11. septembra z njenim otvoritvenim performansom Wow, this huge wooden horse is great, ki je bil tudi zelo posrečen in primeren uvod v samo razstavo za vse obiskovalce, saj Norine razstave delujejo tako kot na nek način scenariji, tudi prop, pa hkrati kot tudi dokumentacija in arhiv njenih performansov. Zakaj? Zato, ker pač performans kot neka njena pač osnovna celica pač nikoli nima več kot te efemerne obstojnosti pač dogodka, nikoli se ne snema oziroma ne uporablja posnamen kot delo. Zato pravzaprav živi naprej kot razstava in razvija določene svoje pač predpostavke kot razstava. In v marsičem se pač ponovi določen problemski sklop, ki ga razvija Nora Turato v performansih, tudi v njenih galerijskih postavitvah, kar je primer tudi s razstavo Eto Tina. Tako kot njeni performansi, ki so precej energetični, kričeči, uporablja različne glasove, različne vire, kombinira tako reference iz visoke, nizke kulture, od ne vem, višav znanosti do greznic interneta, vse je primeren vir za te jezikovne sestavljenke, te jezikovne zvarke, ki so performansi Nore Turato. Izvaja jih na podoben način, se pravi, ohranja neko distincijo glasov, intonacij, naglasov v samem svojem pač glasovnem pač podanju performansa. In že na samih performansih je jasno, pač, da tisto, kar zanima Noro Turato pri jeziku, ni pač njegov pomen, temveč neka njegova formalna plat. Se pravi, ti jezikovni pastiši, jezikovni zvarki različnih, zelo raznorodnih elementov, pač ne dosežejo optimalnega prenašanja pomena, prav nasprotno. Tisto, kar jih zanima, je bolj neka bolj neke naključne povezave v sekvenci, ki pač prinaša določeno jezikovno sporočilo. Se pravi, tisto, kar se pač pri Norinem delu zgodi, tako v performansih kot v njenih drugih medijih, je pravzaprav to, da se neka naključna srečevanja različnih jezikovnih fragmentov porajajo tudi neka naključna srečevanja pomena. To pomeni, da tisti pomen, ki ga delo Nore Turato pravzaprav prinaša, ni nek pomen neke optimalne komunikacijske situacije. Se pravi, tisto, kar je v ospredju tukaj, pač ni neko optimalno prenašanje
pomena, ki bi ga zavesten govorec rad prenašal, ampak pravzaprav pride do določenega zamika in pristo tisto, kar se pač prenese, je pomen nekega čist drugega porekla. Namreč tisto, kar spregovori v delih Nore Turato, ni zavestni govorec, temveč pravzaprav subjekt želje. In sama galerijska postavitev, oziroma sama dela, ki sestavljajo to razstavo, v veliki meri pričajo o tem. Namreč, ko se sprehajamo skozi te monumentalno poslikane sobe, ki kombinirajo različne tipografske fragmente od Norine lastne pisave do določenih prepoznavnih mest, vizualnih komunikacij, okvirjenega fonta Helvetika, na primer, ki ga pač zelo dobro poznamo pač z različnih javnih sporočil, stvaril, zahovitkov za cigarete, pravzaprav še nakazujejo oziroma odpirajo neko problemsko področje, neko vizualno področje vizualnih komunikacij, oglaševanja, marketinga, ki pravzaprav meri v veliki meri prav na to. Ne naslavlja nas kot neke racionalne sogovornike v neki smiselni debati, ampak pravzaprav nas nagovarja kot subjekt želje, se pravi nagovarja tisto željo, tisto ne povsem racionalno v nas. Ne preseneča, da so Norine muzejske oziroma galerijske postavitve tako zavezane tudi te oglaševalske govorici. In ne samo pač te monumentalne stenske slike, ki nas s temi svojimi kričečimi barvami pospominjajo tudi na to glasnost Norinih performansov. Tudi dela na emajlih povzemajo določeno vintage oglaševalsko estetiko, namreč emajli so bili pač uporabljeni za prva oglaševalska sporočila množične vizualne kulture konca 19. začetka 20. stoletja, ko so se pravzaprav vzgajale prve množice potrošnikov. In pravzaprav tukile se spet pač pojavlja pač email kot neko medij za oglaševalsko sporočilo, ampak tudi neka osnovna podlaga javnega komuniciranja v smislu uličnih znakov, ki še vedno imamo, se pravi, ponavadi podobljene na prav emailiranem ozadju. Ti emaili tukaj pravzaprav sestavljajo tudi ponovno neka določena jezikovna sporočila, ampak se pravi spet ne po nekem kriteriju optimalnega prenašanja pomena, ampak prav za zamikanju tega intencionalnega pomena. Se pravi, tukaj le prepoznavamo različne fragmente iz popularne kulture, iz filmov, iz literature, ki pravzaprav, ko jih beremo, nas strašansko zabavajo, ne vemo pač dejansko točno, kaj naj bi pomenile. Oziroma pa prav ta intencionalni pomen nam ubeži in pravzaprav nas premakne na neko čisto drugo področje pomena. In čeprav je videti, da Nora govori tukaj o nekem jeziku digitalne dobe, se pravi časa postresničnosti, postfaktičnosti, ko pravzaprav jezikovna sporočila saturirajo našo realnost, ko prije do neke totalne deflacije pomena, ko pravzaprav je pravzaprav jezik bolj nek senzorični dražljaj kot dejansko nek semantični odsek. Pravzaprav njena dela počnejo več kot to. Ne naslavljajo jezika samo v kontekstu digitalne dobe, ampak govorijo tudi o jeziku nasploh. Se pravi, o določeni zmožnosti jezika, da prenaša tudi določena sporočila kljub intencionalnem govorcu, ne pa njegovih dejanskih jezikovnih sporočil. Tisto, kar nas pravzaprav nagovori, kar spregovori skozi to razstavo, je neko kolektivno nezavedno človeka digitalne dobe. Tisto, kar
pravzaprav praksa Nore Turalto naredi na nek način osamosvoji znak. Osvobodi pač označevalec neki vezanosti na označenec, neki pač nujni povezavi besede in pomena in pravzaprav povezuje besede pač po neki formalni podobnosti. In pravzaprav se na nek način obnaša kot poezija, mogoče tudi kot slaba poezija. Se pravi, pri poeziji nimamo določenih sestavljen na podlagi tega, ali kako bomo na najbolj primeren, jasen in enoznačen način prinesli neko sporočilo, ampak pravzaprav imamo določeno sestavljanje stvari skupaj, ki so si pač na nek način primerne, zato ker se slišijo dobro. Pravzaprav to je neko tudi načelo ustvarjanja teh jezikovnih svarkov. Se pravi, tisto, kar se sliši dobro, pride skupaj. In pravzaprav tukaj se potem začne določeno prosto drsenje pomenov. Tukaj se pač jezik odveže pač neki svoji osnovni funkciji idealnega prenašanja pač pomena zavestnega govorca in pravzaprav v tem divjem pač drvenju jezikovnega sporočila dovoli pač, da spregovori nezavedno. In zato nas tudi ne preseneča pač določena Norina dela, tako performansi, kot recimo pač na tej razstavi predstavljen video, pač pravzaprav zelo spominjajo na neko pravzaprav psihologično seanso, na neko metodo prostih asociacij. Predstavljamo si, kako da bi bili pri psihoterapeutu in bi nam ta rekel, ne govorimo prvo, kar nam pade na pamet. Pravzaprav ne reče nam, da oblikuje misel, ampak pravzaprav, da se pustimo tem drsenju pomenov. Pravzaprav ta video je zelo pač podoben performansu. Pravzaprav imamo neko logoreo, neko dolgo jezikovno sekvenco, ki pravzaprav sama ne prenaša nekega vnaprej pripravljenega pomena, ampak pravzaprav se nekako na ta način tudi podaja različnem interpretiranju oziroma odkodiravanju tega jezikovnega sporočila po nekih čisto drugih kriterijih. Tisto, kar je pač ključnega pomena za to razstavo je tudi to, da vse, kar imamo tukaj, je pravzaprav v angleškem jeziku in namenoma ni nič prevedeno. Isto podobno je tudi s naslovom. Se pravi, ta jezik, o katerem tukaj le govorim, tisto, kar Noro zanima, pač ni jezik, ki bi ga lahko enoznačno prevedli v drugi jezik in pravzaprav ohranili neko pač njegovo optimalno jezikovno strukturo. Tisti jezik, ki zanima Noro, je prav ta jezik, kot sem omenil, in poezije in jezikovnih iger in vicev. To je jezik, ki pravzaprav sloni na ključnih razmerjih podobnosti, na ključnih pač formalnih povezavah, se pravi, imamo skupaj tisto, kar se dobro sliši in kar prav prek teh povezav ustvarja nek pomen. Zato je pravzaprav tukaj razen te angleščine, ki je nekak lingua franca našega časa in pač kakšnih ekskurzov v umetnično materino hrvaščino, pravzaprav nimamo drugih jezikih. Tisto, kar jo pač pri jeziku zanima, je pravzaprav njegov zvok, njegov zven, kar je v središču njenih performansov in po drugi strani jezik kot podoba, kar je v središču galerijskih postavitev. Namreč, ko se sprehajamo skozi te razkošno oslikane sobane Mednarodnega grafičnega likovnega centra, tisto, kar nam pade prvo v oči, je to izrazita stava na vizualnost jezika. Tisto, kar se bomo najprej zataknili, je to, kako je ta jezik, kako so ti slogani, kako so te fraze pravzaprav tukaj vizualno izvedeni, kako so tretirani kot neka pač vizualna materialnost. In to je druga plat Norinega dela. Če imamo po eni strani v ospredju jezik kot zvok, na drugi strani imamo jezik kot podobo. Oba elementa sta tukaj le materialna. Se pravi, tisto, kar zanima Noro, je materialnost jezika, ne njegov pomen.
In pravzaprav s tem pač omogoči, da jezik obravnavamo pač ne kot medij optimalnega vsakdanjega sporočanja, temveč da v njem pač prepoznamo potencijale, skozi katere pač spregovori neki drugega, neki še bolj človeškega, kar je pravzaprav naša želja.